te dam gor na kesto. Ime je Urška, se piše po vodi. A kje je zdaj tvoj mož? Prav da ga ni, sam jo je pustil in šel plavat v Porto Rož. Okay. Zunaj bla, poletna je noč, prijel jo in pelu čez Šuštarski most. Ki rob pred Ljubljanča, kam bil je nekoč. Gle, združta se, mladost in starost. Midva nisva ka Primicova in France. Midva klasika ka moj mir in maj, da se pere.